Za nas je zdravje na prvem mestu. Priznana ekipa zdravnikov, medicinskih sester, strokovnjakov z področja medicine so vam na voljo s posluhom za vaše težave za zagotavljanje osnovne zdravstvene oskrbe. Nudimo vam tudi številne specialistično-ambulantne dejavnosti. Zaupanje, varnost, strokovnost. Vrhunska ekipa strokovnjakov je v Zdravstvenem domu Celje. Mi smo tu za vas. Zdravstveni dom Celje.